So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself and go on down. See me for me. Pozdravljeni v novem vlogi. Jutranja ura je. 9 je ura, pa že ni več jutranja ura, ne? Ampak mi smo se danes tako vstala bolj pozno, pa veste zakaj? Ker otrok ni doma, ker sta šla pančka, dedjo pa omi. Smo si malo prevošla dle spat, ker drugač že je ob 6. hauf. Zdaj pa smo tu in Sanja prižiga. Kjero se prvo prižiga, to je ono. Kjer očeš, jaz bi iz zuna strani začel. Se spomnite prejšnjih vlogov, Sanja ni znala prižgat. Mislim, da zdaj v 4 letah se je že naučila sveče prižigat. Laj, da je ratalo, supeca! Prva adventna je tu, še 3 to go! In pride Božiček! Yay! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Še prej, ljudeki, ko pa začnemo z vlogom, vam pa moram povedati, da toti video je sponsoriran strani... World of Tanks! World of Tanks! Tanki! Tanki je najbolj vrhunska igrca, ko jo lahko igraš z tankami. Ja! Pa še nekaj, kaj veš, da je tota igrca brezplačna? Les! Seveda, da je! Igrali jo bomo skupaj na našem livestreamu. Je vrhunska brezplačna igrca z epskimi bitkami tankov. Grafike so volane. Na voljo imate kar 550 različnih tankov, s katerimi se lahko bojujete. Poglejte si to, kake realistične bitke so to. Zberi skupaj svojo ekipo, naredi si svoj plan in premagaj nasprotnika. Kak pa dobiš toto igrco? Link imaš v opisu videa, jo zdownloadaš, dobiš vrednostni začetek. Ni paket, ampak velja samo za tiste, kjeri se prvič registrirate. To ti lahko samo kik izrihta. Kaj pa vsebuje tudi vrhunski začetni paket? Britanski premium tank Excelsior. 250,000 kredita. Kaj vete, koliko denarja je to v igrci? Kaj si lahko s tem vse nabaviš? Kar 3 premium najbolj zastrašujoče tanke v igrci. In jih imaš v uporabi za 10 bor. Pa 7-dnevni premium račun. Tako da, ljudi, če vas s tem nisem prepričal, pa ne vem, kak vas naj prepričam. Obvezno. Link je v opisu, klikni, zdownloadaj, pa gremo špilat. Lejte, ki smo pa zemi dva zunaj. Zunaj snegec šel, jel, po noči? Ja, zdaj se bo pa kepala. Hitro narej si kepe, pa proba Atja nakepat. Vrži kepo. Še. Kaj sem ti za vrat vrgo? Se ti za vrat vrgo? Nic ni. Tak, spučeva. Evo, pa si vrej. Še. Direkt v Kikija. Ni še dosti, ti še kar za kotek. Mora biti taki veliki kotek. Pa še toto. Pa še toto dama gore. Kaj boš? Kaj delaš? Glavo. Roke so mi zmrznele. Na koga vas spominja toti snežakec? Mene iz onega na Frozen tistiga snežakeca čudnega. Velikega jezika boš naredil? Da. Ko vun kaže jezik, lačen je bil, pa je šel jabko papat. Skok na drugi dan, ludiki. Zdaj, jutro, mi smo se včeraj nakepala, pa na snežakeca smo naredila. Danes je pa pobralo snegeca, zuna ga ni več, dež gre ko hudič takra. Ni snegeca več, Lijo. Danes je 2. december. Ja, prvo smo že odprli včeraj, zdaj pa poiščemo številko 2. Tota je številka 2, ja? Tota. Pozna odprat, ali ti pomagam? Zdaj pa čokoladico von zamaj. Kaj je to? Medvedek. Medvedek pa smrečka zravno. Evo, druga okenca je že odprta, jel? Superca, in damo, takle tu zadi ga pospravimo za smrečkico, da je skrit. Zakaj pravim takle skrit? Zatega, ker Liam kar hitro se vstane, vzeme to, pa bi kar hitro vse odprl, pa bom pojel. Damo reši na visoko, pa rečemo, tam naj ostane, pa bomo odprli, ko bo naslednji dan. A ti pa bije zelo kavico, zgodaj zjutraj, ni zgodaj zjutraj, ura je 9. Tak da, pijemo kavico iz kiki šalčke, the best.
Ste čuli, Liama? Tak, zdaj se še pa zbudo. Noži, Lukaj. Lajte, kaki bogi je. Zažnudran je celi, ker je hudo bubanje. On je, daj, sve vidite, čist verdik je. Pa se Liam je tudi z nosom cel zadenal, pa Ati tudi, samo Dali. Lukas je najbolj. Samo mami je vredno. Stali je Liam, a Liam kepov, Ati je... Kaj si že pojel čokolado? Medek. Kaj je bilo? Medek. Medek. Z smrečko. Ja, svetov. Čas je napočo, da napišemo Božičko pisemce, ne? Kako pisemce? Kaj boš ti zaželel? Puško. Puško, puško. Ok, bomo naredili puško. Dobro, samo ono ta pravo, ne? Bomo pa tega napisali ono nrfiko, tisto, ko je za male otroke, ko ima tisto gumijasto, vun strela, veš kaj je ono. Kaj bo mami napisala? Božiček. Dragi Božiček, čakaj. Letos sem bil zelo, zelo, zelo priden. Si bil? Da. Si kaj obogal Adja pa mamico? Da. Si? Občas. Moraš se mu predstaviti, moraš povedati, kdo si. Jaz sem mali Liam. Liam Glin. Liam Glin. Liam Glin imel puško. O, točno tak. Ti greš kar straight to the fact, ve, ja, tak boš daš prišel. Liam Glil hoce pusko, mel pusko. Sem bil zelo, zelo priden. Zelo, zelo priden. Kako bo napisal mamico in Atja sem jezo. La. Ne mami napisati tega. Ne. Pa da je mami nahecala. Oj. Mamico in Atja sem obogal celo leto je napisala. Vrede. Kaj bi pa ti mali imel za Božičeka, ha? Ti bi pa samo rad bil zdrav, jel? Zdravje mi prinesi. Tja, bubani sem, ne? Malo sem bubani. Malo počivat pa bo. Malo puško. Tudi malo puško. Ne, on bo pa neka druga imel, jel? Ja mi je napisal, dragi Božiček, letos sem bil zelo priden. Mamico in Atja sem ubogal celo leto. Moja skromna želja je, da bi imel takšno puško, kot jo ima moj ati. Ampak, ker sem še mali, mi prinesi tisto za male fantke. Zelo bom vesel. Spodaj ti prilagam slikico, ki sem jo sam narisal. Tvoj Liam. Zdaj pa, Liamček, nariši puško. O, tak. Evo, bo ati mogel malo pomagati, ati ne? Ati bo naredil, ne? Takle, to puška ima tule, to ti zadnji del, ne? Pa bomo tak naredila, tu Liam prime puško, ne? Lej, kako lepo. Čist dobro si narisal, evo, le. Super. Ti si tudi dobro narisal. Pa ti bo tako puško prineso. Dragi Božiček, sem mali Lukas. Leto sem bil priden kot moj bratec Liam. Nič mu nisem nagajal, obljubim. Prosil bi te za avtomobilčka, saj se zelo rad igram z njimi. Ker sem pa ravno malo zbolel, mi prinesi še obilo zdravja. Prilagam ti še slikico avtomobila, ki jo je narisal moj ati, saj sam še ne znam risati. Bo ati! Poj Lukas in Atjeva posebna slikica. Atjeva čudna slikica avteka. Mojstrovina. Prvo bo mami gor dala za Lukasa, pisemce, evo, za Božička. Zdaj še bo pa Liam svojo gor dal, ne? Liam, še pa ti daj to nekaj zravno. To je to, malo bo Ati popravo, ker ne, da ne upadlo, veš, zadnji. Da bo Majdo Božiček ne bo iskal. Evo, superca. Super. Palček bo prišel, ne? A palčica bo prišla, lani je prišla palčica. Ni rečeno, kaj bo letos prišlo. Mogoče, kjer drugi prije po pisemca. Bomo pa probali ujet na kamero, jel? To bomo po noči nastavili kamero, da bomo videli, kaj se dogaja. Lejte, kaj smo dobili po pošti. Jelenčka z okenčka, enga. Tudi jelenčka z okenčka. Pa eno snežinko z okenčka. Eno je od Lukasa, eno je od Liama, eno je pa za Atja, pa za mamico. Lejte, kam smo jih dali? Tule gor na velik, gor na steber. Zdaj pa da vidimo, če se bojo kaj nafilale do Božičeka, ha? Kaj bo not padlo? Puška. Puška, ti bo bomo videli. Puške skrite, ha? Kaj še da Božiček? Metke. Bombone. Metke pa puško. Okej, mami se živi, drži za glavo. Mami bi rada, da bi on sanjal o mandarinah, bombončkah, sladkarijah, igračkah, on pa reče puško pa metke mi daj na to. Pa ni moj sin. Ja, pa moj definitivno. 6 hours later. Tule bom nastavil kamero, pa gremo mi počasi spat, pa da vidimo, če ulovimo palčico. A few moments later.
ti veš, da je palčica že prišla. Lej, gremo pogled. Jutro je. Ni pisemc. Ni pisemc. Odnesla je pisemca. Bova pogledala posnetek za nazaj? Ja. Petka, Petka. Yes! Še eno leto smo jo lovila. Skoraj bi pozabil. V prejšnjem videu smo vam dala midva nalogo, da ugotovite, koliko smo midva zapravila za venček. Najbolj bližje ceni je bila Erika Binder. Čestitke, kontaktiraj na jo kar preko maila. Ostali imate pa možnost sedaj v totem videu. Tak da idi pregledat cel video za nazaj. Nova naloga te čaka. Kaj pa je to ta naloga? Preštej, koliko krat sem rekel besedo ludeki, pa napiši v komentar. In naslednji teden imaš možnost darila ti. To je bilo zaenkrat to, ludeki. Hvala, da ste gledali današnji vlog. Obvezno lajkaj, komentiraj, naroči se na kanal, če še nisi. Obvezno boš na biti naročen. Pritisni si zvončka. Ne mi pozabiti si zdownloadat World of Tanks, ludeki. Link je v opisu, zdownloadaj, klikni, pa gremo na streami špila. Tak da, uživajte, fajn se mejte in... Pa veliko se smejte. Točno tak. Čau. Ajde, čau. Jingle bells. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark.